svoje nastavio i sam tu šave. Sve sam vas kome je našao, kaš u gost. Zanima me, kam bi šla naša, kaj bi naša druština danas počela od takvom gostu? Kaj vi mislite? Slavog nad zmaja. Dobijemo s njimi. Prebrovo što knjigo. Dobijemo s njimi, da vidimo kaj se bo zgodilo danas. Kako dolgo bomo še hodili? Mislim, da bi bilo že dobro, da se počasi ustavimo. Nekje tukaj, noč se namreč že spušča. Čakaj malo, kje pa je Gandalf? Sem mislil, da je imel malo počasnejši dno sobo. Kje pa je? A, mene za Gandalfa že ne skrbi. Nas bo že našel. Po moje se je mesto stalo, če si ogledoval ta drevesa. Drevesa so lepa. Ja, res je, ja. No, predlagam, da se ustavimo kar tukaj, da se bomo malo odpočili, si prižgemo ogenj, ter mogoče kaj prigriznemo. Komaj, da se čutim svoje noge. Ja, se strinjam s tabo. Ovej, če hočeš, da tele škorne dalka so tako smrdljivi, se rajš umakam za kakšen meter, da ne bomo skup pada, kaj no. No, prav, no, prav. Da boste pa vedeli, vaši škorni nič manj ne smrdijo. Kili, kaj se ti je zgodilo? Imamo jih, imamo večerjo. Nisem si mislil, da bova za večerjo lahko jedla škrate na žaru. Že tako dolgo je tega, odkar sva nazadnje ulovila kakšnega zamaščenega, dobro rejenega škrata. Sedaj sva pa imela srečo in ulovila kar štiri. Ampak misliš, da so vsi štiri škratje, ker eden mi je dišal malo drugače. Sicer pa itak ne poznam teh razlik med temi malimi biti. Vem samo, da so slastni. Kako jih bova torej napravila? Jih stečkava v pašteto in pojeva ali dava na ražen? Prosim, ne, jaz nisem dober, mene so same kosti, no. Ampak izgleda, da imajo veliko kosti. Ne vem, koliko bo od njih ostalo mesa, če jim odstranjiva kosti. Veš kaj, lahko jih skuhava v obaro, tako bo imela še največ od njih. Ampak na žaru so najbolj okusni. Ti kar poskusi, koga vreči na žar. No. Če se upaš me odveži, pa ti že pokažem, kako bih ti meč, ti trol neumni, zakrni. Ako tiš ni predjen, nimam rad gobezdave hrane. Kako jih bova torej napravila? Žar? Ampak kako mi je žar dober, bi trajalo celo noč, da se spečejo. Pa kaj če bo trajalo celo noč? Dobra hrana potrebuje dovolj časa. Ampak po drugi strani sem pa tudi ja že malo utrujen. Kaj pa, če jih spečeva jutri? Kaj si noj? Zjutraj se bo skrila v jamo, da naj v sonce ne spremeni v kamen. Pa nisem jaz tega rekel, ti si rekel, da si utrujen. Ti si pa resen butel, nisem jaz te rekel, da sem utrujen. Ti si to rekel, tvoja butica je prazna kot sirova luknja. No, si imel dovolj? Sedaj pa se kuri ogen, ker si povzročil tako zmešnjavi z vsega. No prav, bom jaz zakuril. Saj vidim, da ti niti ogna ne zna zakuriti, butel. Ja pa kaj si ti rekel, vse si ti rekel, da bom jaz zakuril. Ja, bom jaz, veš kaj, ti kar bodi spade, ne boš še česa narobe napravil. Ja pol pa prav, pa ti zakuri in pokliči me, ko bodo škrati lepo hrustljavo zapečeni. Kaj še nisi zakuril? Si raj zaspal? Kaj pa še čakaš, leno balena? Au, pa saj si ti rekel, da ga boš zakuril. Ah, dovolj je bilo. Glej, dan se bo kmalil naredil in sonce nam bo spremenilo v kamen. Hitro jih pojeva, pa če tudi surove. A zdaj bodo pa tudi taki dobri. Ja, imaš prav. Ne! Prosim, ne! Ne morem tako umreti! Ne danes!
Pomoč! Navaj jutranja zora v kamen spremeni. Ste vsi v redu? Ja, sem v redu. Lahko bi nas pa rešil že prej, preden. Skor sta nas že pojedla. Kje si se ubiril tuk dolg čas? Prosti, Bilbo. O, prosti, Torin. Mislim, človek bi pričakoval kakšno zahvalo, da si rešil življenja. Se ti ne zdi? Dobro, imaš prav, Gandalf. Hvala, da si nas rešil še. Preden sta nas te dva pojedla. Hvala ti, Gandalf, stoga ti hvala. No, sedaj, ko smo vsi rešeni, pa je čas, da gremo na pot. Tako ali tako smo že zaradi te situacije v en dan zaostanku, oziroma celo noč. Tako je, strinjam se. Ja, res te okamenela. No, stopimo na pot. Stopi na pot, ki jo kaže Gospod, odkrivaj zaklade srca. Izkušnje zlata krepijo duha, pripeljejo ternovo dan.